Spoštovani poslušalci in gledalci podcasta Supermoč, za začetek eno vprašanje. Če bi vam povedali, da je vaš največji, tako imenovani performance hack ali orodje za najboljšo različico sebe v 20 minutah tišine, bi nadaljevali s poslušanjem tega podcasta? Predlagam, da ja. Namreč v novi epizodi podcasta Supermoč gostim dr. Andreja Rusa, učitelja transcendentalne meditacije, ki nam bo v nadaljevanju povedal mnogo zanimivega, med drugim tudi to, da miren pravzaprav ni luksuz, to je mit. Miren bi moralo biti dejstvo vsakogar, vsako sekundo, kjerkoli. Toda gremo počasi, korak za korakom, in v studiu medijske hiše Delo lepo pozdravljam dr. Andreja Rusa. Živjo, lepo pozdravljeni. Dober dan. Kako se počutite v začetku pomladi 2025? Zelo v redu. Mislim, da je lepo vreme in da je vse skupaj zelo optimistično. Predstavila sem vas kot učitelja transcendentalne meditacije, sicer pa ste tudi doktor znanosti in sicer antropologije. Res je. Ali drži, da redno, vsako jutro, morda celo vsak večer meditirate? Ali kdaj pozabite, prezrete to rutino? Nikoli ne pozabim. Se pravi, redno, 2-krat dnevno meditiram in to že približno 40 let. Slišali smo vaše intervjuje, tudi podcaste, v katerih so vas gostili. Nekako splošna javnost, ki se zanima za meditacijo, pozna ime Andrej Rus, ampak vseeno, čisto na kratko za osvežitev, kaj je bil tisti prelomni trenutek, ko ste rekli, meditacija je zame? Dobro vprašanje. Se pravi, zame je bil prelomen trenutek to, da sem na eni točki življenja ugotovil, da imam res veliko stresa, ne? In potem sem se odločil, da se moram nečesa lotiti. Navsezadnje mi recimo tudi zobozdravnica takrat svetvala, zato ker se zobni škripu zaradi preveč stresa, da se moram lotiti sprostitvene tehnike. No in potem sem se pač tega lotil, med drugim. Čeprav sem za samo transcendentalno meditacijo že zelo dolg vedel, že iz osnovne šole, no. No, glede na to, da ste doktor antropologije, torej človek, ki pozna človeka, družbo, ustroj družbe skozi zgodovino, skozi vse časovne in geografske diagonale, me zanima, ali je meditacija že od nekdaj prisotna v človeški vrsti? Je. Ker glede, v bistvu je tako. Navsezadnje so se ljudje že od nekdaj poskušali umiriti. Prej ste rekli, da je umirjanje luksuz. V resnici umirjanje je naravna sposobnost človeka, ne? Če pogledamo, sposobnost umirjanja je vsebovana v sposobnosti aktivnosti. To se pravi, če človek lahko teče, lahko hodi, če lahko hodi, lahko stoji, če lahko stoji, lahko leži. A je tako? Ne, zato potem umirjanje ni luksuz in ljudje so že v starih časih seveda vedeli, da umiritev je normalna lastnost, ki je vsebovana v aktivnosti. Pa ima kakšen človek, ali pa mogoče čisto antropološko gledano, kakšna družba, ali morda recimo kakšna časovna vrzel v zgodovini človeške civilizacije, večji dar ali večjo sposobnost umirjanja? Ja, recimo tako, da je en tak kolektivni DNK, ali pa posamični DNK, ki nekako človeka bolj prizemlji, bolj umiri, hitreje umiri, nekateri so malo bolj živčni, dinamični. Bi rekel, da ja, da nekatere kulture so bile bolj nagnjene, se tudi čisto antropološko gledano dejstvo, ne, da imamo zelo raznolike kulture. Recimo, meni na študiju antropologije mi je bilo strašno zanimivo spoznati, da obstajajo neverjetno različne kulture. Mislim, nekatere so tako daleč od tega, kar mi tukaj živimo, da je tako že skoraj znanstvena fantastika, ne? Mislim, recimo v preteklosti še predvsem. No in zato potem, ker obstajajo te različne kulture, to pomeni, da so tudi različne kulture nagnjene k različnim stvarem, nekatere bolj k meditaciji, nekatere bolj k aktivnosti. Katere so bolj k meditaciji? Ja, vsekakor v Indiji definitivno, ali pa na vzhodu predvsem, no, dajmo reči cel ta daljni vzhod. Bova šla korak za korakom, da bova tudi pojasnila, kaj je transcendentalna meditacija, ampak nekaj takih, bi rekla, vprašanj, ki begajo sodobnega zahodnjaka. Naprimer, eno izmed teh vprašanj, ki si jih jaz postavljam, ali ni pravzaprav meditacija samo enostaven pobeg od realnosti, od težav,
pravzaprav nekaj, kar je treba odigrati, ali je dobro, ali bolje, ali bolj udobno odigrati, kot pa se soočiti z nekimi težavami ali povzročitelji stresa? Ja, to je zanimivo vprašanje, ker gledajte, takole je. Meditacija bi lahko bila beg od realnosti, če bi človek to delal ure in ure, recimo, ne? Ampak zdaj transcendentalno meditacijo tipično ljudje delajo 10, 15, 20 minut na dan in temu težko rečemo pobeg od realnosti. 10, 15, 20 minut. To je kvečjemu umik, zato da človek napolni baterije, da si razjasni glavo in potem lažje rešuje probleme. Pred časom sem brala zanimiv članek o tem, da tudi vzhodnjaške ideje, prakse, kot je meditacija, spodbuja zahodnjaški moment individualnosti, celo sebičnosti, egocentričnosti. Torej, o čem je pisal ta članek? Nekako o tem, da ko meditiramo in vedno več zahodnjakov meditira, gremo v notranji svet in nam je dovolj. In sploh več ne občutimo zunanjega sveta, pomeni tudi ne občutimo sočloveka. Torej, ali lahko meditacija ubija našo empatijo, naše sočutje? Razumem, kaj merite. Ja, gledajte, zdaj takole je. Da smo dovolj sami sebi v notranjem svetu. Zdaj takole je. Če je človek bolj v stiku s samim sabo, to dejansko pomeni, da je tudi bolj v stiku z svojo okolico. Gledajte, da vam dam recimo čisto tako običajen primer. Recimo, kadar se človek res zadovoljenega počuti, se pravi, dobro ste se naspali, zjutraj ste se zbudili in ste tako res v dobrem razpoloženju. Takrat vam je bolj mar za svet, bolj opazite stvari v vsakdanjem življenju, opazite tako malenkosti, a je res ali ne? Sigurno. Po drugi strani, recimo, kadar je človek utrujen, kadar je pod stresom, takrat manj zazna stvari v njegovi okolici. Točno to hoče samo preživeti in takrat je v bistvu egoističen. Se pravi, človek lahko daje drugim samo takrat, kadar je on poln. To se pravi, človek lahko da samo tisto, kar ima. To se pravi, če ima srečo, lahko srečo da. Če ima senzitivnost do samega sebe, je lahko tudi senzitiven do drugih. Če ima mir, točno to lahko tudi drugim da. Ja? Ampak vseeno, greva naprej po teh recimo vprašanjih, ki bi lahko razbili kakšne mite, recimo, ali stereotipe. Dr. Andrej Rus, sva v podcastu Supermoč. Ta serija je bolj kot ne naklonjena gospodarstvenikom, podjetnikom ali pa nek spomenik, poklon njim, ampak ker jaz sama vidim gospodarstvo holistično, širše, zato imam tudi različne goste, med njimi tudi vas, ki boste prav gotovo pomagali ali spomnili vse naše slušatelje in gledalce na pomembnost meditacije. Navsezadnje imate tudi vi stranke iz podjetniških vrst. Kako bi lahko rekli, recimo, kakšen odstotek? Težko rečem. V bistvu največji odstotek poklicno gledano je zdravnikov, bi rekel, krat 4 napram ostalim poklicom. Tako. V svetu so kakšni znani, recimo taki celebrity, ki redno meditirajo, ki tudi na glas povedo, da izvajajo to prakso? Zelo veliko, recimo od poslovnežev Ray Dalio, on je, se pravi, zelo znan poslovnež. On dejansko propagira to transcendentalno meditacijo, so pa potem tudi drugi res znani poslovneži, ki se morda ne izpostavljajo, pa jih zato ne bi omenil, ampak so res tako svetovno znani poslovneži. Ja, nedavno preminuli režiser David Lynch, on je bil prav ambasador transcendentalne meditacije. On je dejal, da prav to vrstna meditacija, citiram, poglablja ustvarjalno jasnost. To drži. Ker gledajte, stvar je taka, da kadar je človek pod stresom, takrat psihološki testi kažejo, da je njegova kreativnost slabša, celo inteligenčni količnik je takrat nižji, če merite človeka pod stresom, kot če ga ne merite, oziroma če ga merite takrat, kadar ni pod stresom. No in v praksi to pomeni, da če je človek spočit, če se dobro počuti, potem je njegova ustvarjalnost večja, njegova sposobnost reševanja problemov je večja in vse je boljše takrat. To je že pravzaprav eno dobro vodilo ali motivacija, zakaj bi človek meditiral, ampak vseeno, predstavljam si, in vi si predstavljate, podjetniki vedno v naglici, iščejo nove ideje, iščejo priložnosti, skrbijo, da podjetje ne propade, da preživi ali celo raste.
zakaj za vraga bi sedel nekje v temi, meditiral, se umirjal, če bi lahko tisti čas do dobra izkoristil recimo za podpis nove pogodbe, projekta, novega posla? Kakšen je vaš odgovor? Ja, to je tako zelo zanimivo vprašanje. Glejte, mene to recimo vprašanje spominja na vprašanje, ki ga imajo dostikrat otroci, ki gledajo dirke Formula 1 in potem rečejo, zakaj za vraga se je dirkač ustavil v boksu za menjavo gum, če bi lahko pa dirkal naprej. Kaj mi je bilo tega treba? Ja, točno to se še danes sprašujem. Še danes, ne? No, vidite, ne? Zakaj taka potrata časa? A ne, zakaj je taka potrata časa, da se ustavi za menjavo gum? Ja. Zato, ker drugače do konca ne bo pripeljal. In tukaj je podobno, se pravi, človek si vzame 2-krat na dan ali pa magari 1-krat na dan po nekaj minut časa za to, da se regenerira, da si razbistri glavo in potem je vse boljše. In potem boljše naredi tisto, kar ima za narediti. Glejte, meni je zelo zanimiv na tečaj transcendentalne meditacije, sem imel res veliko, tudi res znanih slovenskih poslovnežev. No in meni je bilo tako vedno zanimivo, ko so mi dostikrat rekli, da odkar meditirajo, da imajo občutek, da imajo kar naenkrat več časa. Ja, to sem tudi sama slišala. Kako je to možno? Ja. Kako je to možno? No, zakaj je to možno? Ne vem, vi mi pojasnite. Zato, ker ni važno, koliko človek dela, ampak koliko naredi. Torej, učinkovitost se, Ja, ta agilnost se poveča. točno to. Je to zato, ker z meditacijo dosežemo tako imenovano koherentno stanje znotraj organizma? Točno to, ja. Glejte, običajno človeški možgani oziroma možganska skorja deluje precej nepovezano, nekoherentno. To se pravi, če recimo merite električne signale z različnih področji možganske skorje, ugotovite, da so precej nepodobni ti signali. No in zdaj med transcendentalno meditacijo signali z različnih delov možganske skorje postanejo izjemno usklajeni, tako 90-95% usklajeni. Kar kaže na to, da cela možganska skorja deluje kot eno. No in kaj v praksi to pomeni? Glejte, to je podobno, kot če imate recimo voz, v katerega je vpetih 10 konjev. In zdaj vsak konj vleče voz v svojo stran. Ta voz ne bo daleč prišel. Zdaj, če ga pa vsi vlečejo v isto stran, je pa to zelo učinkovito. Spomnim se, ko mi je neka gospa, ki se je ukvarjala s tovrstnimi vsebinami, razložila, da to je tudi razlog, torej koherentno stanje, to uglaševanje orkestra znotraj človeka, Res. zelo dobro opazno pri otrocih, ko gledajo televizijo, ali ko se igrajo, torej ko imajo pred seboj nekaj, kar jih izrazito zanima. In takrat je fokus na eni stvari, kar seveda v odraslem svetu smo pozabili, ker smo neprestano v multitaskanju. In ko ga kličemo otroka takrat na kosilo, ne da nas ignorira, ali da preprosto nas Toliko je zatopljen v tisto stvar. Tako. Ja, točno to. To je zanimivo. Ja. In takrat so kot spužva ali goba, ki kar črpa in srka vse znanje. Ja. To je nekaj, kar se sicer zgodi pri transcendentalni meditaciji. Glejte, temeljna značilnost človekove pozornosti je, da gre vedno tja, kjer je bolj zanimivo. Ja? No, zdaj, običajno se recimo druge tehnike meditacije poskušajo umirjanja nemirnega uma lotiti tako, da ga poskušajo na silo umiriti. Ja, to je tako, kot če imate nemirnega otroka, mu pač avtoritativno zaukažete, da mora biti pri miru. Zdaj seveda vi to lahko dosežete, ampak otrok bo trpel pri tem. Frustracija, tako. No, zdaj, po drugi strani vi lahko tega nemirnega otroka umirite tako, da mu date neko zelo zanimivo stvar, recimo neko Lego kocke, pojma nimam kaj, in bo potem spontano se umiril na tisti stvari. No, in zdaj podobno pri transcendentalni meditaciji uma ne umirimo tako, da bi ga poskušali na silo umiriti, na nič misliti, prisilno sedeti v nekem težkem položaju, odganjati misli, ampak umirimo tako, da mu damo izkušnjo prijetnosti in potem se spontano umiri na tej izkušnji prijetnosti. Tako kot ta mali otrok, ko se umiri na tisti igrači. Spontano, a ne? Ja, zanimivo. Pa so izkušnje vaših strank, učencev, ne vem, kako se jim reče. Tečajnikov, ja. Takšne, da potem postane meditacija nekaj zelo prijetnega, namreč sama priznam, da ne vem, če sem že sploh kdaj v življenju zares meditirala. Druga stvar, ki je, če sem se že lotila neke mirnosti v tišini ali ob neki sproščujoči glasbi, sem v resnici trpela. Res da? Mislim, trpela. Ja, to mirovanje mi gre precej na živce. In ne vem čisto točno, ali bi se vseeno spravljala v to zgodbo in
prakticirala to vrstno prakso iz praktičnih razlogov, da bo moj performance boljši. No, mogoče greva tisti prvi stvari, ki ste jo rekli, zapravo, da mirovanje vam je bilo mučno, čeprav razumem, ja. No, to je recimo pogosta izkušnja ljudi, ki so predtem poskušali kakšne druge meditacije in rečejo, da jim je bilo tisto mučno početi. Ne? Zakaj jim je bilo mučno početi? Zato, ker če človek na silo se proba umiriti, potem bo to seveda neprijetno, a ne? To je tako, kot sem rekel, vi ste se odločili, da boste otroka na silo umirili in ta otrok bo sicer poskušal biti primer, ampak bo prisilno primeru in Torej, bo neprijetno. tudi meditacija je lahko ta prisila, ne? Seveda je lahko. Lahko pa jaz mogoče meditiram med kuhanjem, moji ljubi dejavnosti. Ali to Glejte, ni to? Je že dejavnost. Meditacijo lahko imenujete kjerokoli stvar. Recimo, nekateri ljudje rečejo, tek je moja meditacija. Ne? Aha. Mislim, to je tak zelo, zelo splošen opis meditacije. Ne? Zdaj, vi meditacijo lahko definirate na kakršenkoli način, lahko rečete, kuhanje je moja meditacija. Ne? No, ampak zdaj v kontekstu transcendentalne meditacije gre za to, da, kot sem prej rekel, se ta umirjenost ne pojavi prisilno in zato potem ljudem ni neudobno sedeti z zaprtimi očmi, ampak umu damo zelo prijeten držljaj, ki človeka res, res hitro umiri. Glejte, vam bom dal eno primerjavo, ne, ki jo po moje večina ljudi pozna. Recimo, dosti ljudi gre včasih na kakšno tako prijetno masažo, se pravi ne na tisto močno, trdo športno masažo, ampak tako prijetno masažo, no in potem recimo ležite na trebuhu, vas tako nežno masirajo po hrbtu, a ne, da vas ogrejejo, a ne. No in potem zelo, zelo veliko ljudje rečejo, med masažo sem tako po 10-15 minutah opazil, da sem se popolnoma umiril, ampak nisem zaspal. Se je kdaj to zgodilo? Seveda. No, kaj se je zgodilo? Se pravi, vaš je transcendiral na prijetni držljaj masaže. Razumete? Ne? No, isto lahko človek, recimo, ne vem, neko zelo prijetno glasbo posluša, Bacha, nimam pojma, na kavču z zaprtimi očmi, in mu je ta glasba res všeč. Se pravi, ni šel poslušati z namenom, da se bo umiril, ampak spontano posluša z zaprtimi očmi in spet po 15 minutah ugotovi, da se je popolnoma umiril, ne da bi zaspal. Se pravi, transcendiral je na to prijetno glasbo. Doktor Andrej Rus, zakaj pa temu rečemo pravzaprav meditacija? Ker vse te dejavnosti pravzaprav prakticiram, ampak recimo en utrinek iz vsakdanjega življenja se uležem, dam noge na steno, pokonci, roke od sebe in dejansko temu rečem, da lenarim ali počivam. Zakaj rečemo pa a je lahko to meditacija? In občutim v glavi tisto, ko se sprošča, nekaj se sprosti, popolnoma splavajo misli in tako naprej. Lahko tudi imenujete meditacija, ne? Tako kot sem rekel, meditacija je zelo, zelo širok pojem, ki zaobsega tako res zelo številne dejavnosti. A ne? Meditacija, počitek, meditacija, lenarjenje je vrzel med temi izrazi, dejavnostmi? Jaz bi rekel, da je, zato ker gledajte, meditacija sama po sebi je veščina. Namreč kaj je veščina, ta izraz veščina ali pa tehnika pravzaprav pomeni. Ne? Recimo, če pogledate v slovar tujk, potem vidite, da beseda tehnika pomeni uporaba sredstev ali pa veščin za hitrejšo dosego nekega cilja. Ne? Zdaj, kaj to pomeni? To se pravi, vsak človek recimo se lahko s smučkami po strmini dol spusti. Tudi če tako majhnega otroka date dol, pa bo smuk dol pelil. Ne? Ampak zdaj, če pa poznate tehniko smučanja, ne, bo pa to čist nekaj drugega. Razumete? Ne? Se pravi, tehnika pomeni, da neko stvar na poseben način naredite, da dosežete krat 100, recimo. No, in to je potem meditacija, tehnika. Bi lahko rekli, da transcendentalna meditacija ni samo za ljudi, ki imajo nekako večjo odprtost za duhovnost, ampak za vsakogar. Za vsakogar, seveda. Torej, ta stereotip lahko razbijeva. Popolnoma. Da to ni samo za poduhovljene ljudi. Ne, to je... Vse kakšni taki stereotipi, bi rekla mogoče z negativno konotacijo ali celo škodljivi, pojavljajo v zahodnem svetu. Se pojavljajo, čeprav bi rekel, da vedno manj. Ne? Mogoče tako 20 let nazaj je bilo tega več, zdaj je tega bistveno manj. A veste, jaz se recimo spomnim tam nekje leta 85 ali pa še prej, ne, sem v neki reviji bral, je nek znan Slovenc takrat, ki je populariziral tek, je rekel, da
ko je on takrat tekel po travnikih, da so ga ljudje čudno gledali, so rekli, pet krompir kopat, kaj kle tečeš, ne? In to je bilo 40-50 let nazaj, ne? Danes je pa tek normalna stvar. Tako da, tako kot so bili stereotipi o teku, pa so zdaj že stran, so tudi ti stereotipi seveda bili, ampak jih je vedno manj, je to vedno bolj normalna stvar. So sodobne okoliščine tudi, bi rekla, gojišče za to, da se človek vedno bolj osredotoča na to vrstne prakse meditiranja? Jaz bi rekel, da ja, zato ker tempo je vedno hitrejši, stresa je vedno več. Danes so recimo otroci v šoli pod večjim stresom, kot je bil nekdo v službi 50 let nazaj pod stresom. Ne? Tako da, zato ker je stresa več, je potreba potem, da se človek umiri, pa da nekako odstrani ta stres vedno večja. Doktor Andrej Rus, sva že nekaj nanizala teh, bi rekla, pozitivnih učinkov transcendentalne meditacije, ampak če greva po vrsti, kaj vse reši to vrstna praksa in pod vprašanje, bi lahko bil samo placebo efekt? Glede, o tem so se ljudje že 50 let nazaj oziroma več sprašvali. Ko se je ta transcendentalna meditacija pojavila na Zahodu, pa je zbudila zanimanje znanstvene javnosti, so seveda pač znanstveniki rekli, v redu, kaj pa, če si človek to samo domišlja. Ne? No in zdaj, kako to ugotovimo? Zelo enostavno, z raziskavami. Zato, ker pri raziskavah vi imate kontrolno skupino, imate testno skupino, in zdaj, če je placebo efekt, potem boste obe skupini imela približno enak efekt. Ne? Pa ni placebo. Ni, nikakor ne. Se pravi, kaj so ti učinki pozitivni? Pozitivni so popolnoma na vseh ravneh. To se pravi, izboljšanje osebnosti, izboljšanje kognitivnih sposobnosti, medosebnih odnosov, izboljšanje zdravja. Se pravi, dobesedno popoln spekter učinkov. Odkot sploh izvira transcendentalna meditacija? Mislite ime ali sama meditacija? In tudi oblika meditacije. Zdaj tako, se pravi, ta meditacija sicer prihaja iz Indije, na Zahod jo je tam konec 50 let prinesel Mahariši Mahesh Yogi, ki je potem tudi dal ime transcendentalna meditacija. Zdaj njegov učitelj jo je imenoval globoka meditacija, je imenoval. Mahariši, ko je prišel na Zahod, je rekel, v redu, kako čem imenovati to meditacijo. Sam je to zgodbo večkrat povedal, tudi sam sem bil prisoten, ko je nam povedal. Vi ste bili leta 1990 prav tam? Ja, jaz sem bil več let skupaj z Maharišijem, osebno. No in potem je Mahariši rekel, prav, se pravi, meditacija, zdaj kakšen pridevnik čem dati tej meditaciji, in je rekel, zato ker pač transcendirati pomeni iti onkraj, iti preko nečesa. In ker pri tej meditaciji gremo onkraj teh površinskih vsakdanjih ravni duševnosti, razmišljanja v globje plasti in potem na koncu gremo tudi onkraj najfinejšega miselnega razmišljanja, v stanje popolne notranje tišine, je rekel, v redu, bom dal ime transcendentalna meditacija. Je to težka veščina? Zelo lahka. Se pravi, otroci od 10. leta naprej se lahko že naučijo. Ampak se je pa treba pač naučiti? Naučiti, seveda, ja. Ker je, gledajte, človeški je tako, dajmo reči, najbolj delikatna stvar v vesolju, a je res? Ja, prav gotovo. In zdaj, gledajte, nekaterih stvari se človek seveda lahko nauči sam, lahko se nauči sam avto popravljati, ploščice polagati, na računalnik delati. Skratka, se lahko nauči iz nekega računalniškega videa ali pa karkoli že. Zdaj so pa veščine, ki se jih tudi približno človek ne more sam naučiti. Dajmo recimo reči jahanje. Jaz sicer pač ne jaham, niti nikoli nisem, ampak si predstavljam, ker pač mi ljudje, ki jahajo ali pa so trenerji jahanja, rečejo, da je konj tako ekstremno senzitivna žival. Ekstremno senzitivna. Vi poznate to? Zelo dobro, ker so moji kolegi imeli zelo zanimive izkušnje. Nekateri so bili prepričani, da stik s konjem tudi zdravi fizično bolezen. Da ne rečem stres in vse druge. Duševne stiske, motnje in tako naprej. Zna biti, Tudi terapije obstajajo s konjem. Vem, poznam, zato, ker konj ni tako kot pes. Pes je plenilc, medtem ko konj je plen. In zato je izjemno senzitiven na to, kaj se v okolici dogaja, kako se človek počuti in tako naprej. No, zdaj, če se recimo želite naučiti jahati, vi lahko pač kupite konja, začnete sami jahati, pa mogoče ne vem iz knjige ali pa z videa, ampak boste pa tem kup enih napak po moje naredila, in vas nihče ne bo popravil. In končni rezultat bo, da se boste konju zamerali, verjetno. Ja. In zdaj podobno je tudi pri človeškem umu, ki je izjemno senzitiven. Zelo dobra primerjava. Tako, se pravi, nekdo vas mora naučiti, nekdo vas mora voditi. In gledajte, tako kot pri jahanju. Moramo biti prijazni. Ja, bi rekel, da. Ker to je
edini, ki ga imate, konja že lahko zamenjate, pa potem še drugega konja zmatrate. Svojega uma pa ne boste mogli menjati. Ne? A veste, in gledajte, samo da to končamo, ne, gledajte, pri jahanju, če greste vi na tečaj jahanja, ta učitelj, jaz predpostavljam, se ne poznamo, ne, ampak predpostavljam, da ko vas uči jahati, je v tem njegovem učenju zbrano tako na stotine ali pa stoletja, ali da ne rečem tisočletja izkušenj ljudi za konji. A je tako? Se pravi, ne boste vi napak delali, ker so že drugi pred vami te napake naredili. Prav gotovo. Po vaših izkušnjah so vaši tečajniki ljudje, ki so se v življenju že sesuli pod težo obremenitev? Pridejo prej? Preventivno? Velika so večina. Tako ozaveščeni, da vedo, da potrebujejo neko orodje, ki jih bo nekako obvarovalo. Velika večina. Najhujših. Res? 90%, sigurno. Zanimivo, ker poslušamo zgodbe, kako se ljudje na novo rojevajo šele po kakšnih hudih boleznih. Ne? To je res. Žal se potem marsikdo šele potem odloči, ker je že hiša pogorela, ne, da bo nekaj naredil. Ampak skratka, velika večina reče tako, meni je super, ampak čutim, da bi rabil nekaj več v življenju. Ne? Se pravi, večjo kreativnost, večji fokus, mogoče boljši spanc, kakšne take malenkosti, recimo. Ne? Ali pa tako, vse je super, ampak rad bi še več iz sebe naredil, čutim, da bi se dal še več narediti. Doktor Andrej Rus, uvodoma sva govorila, da miren ni luksus. Kaj pa, apropo temu, je po vaši oceni, po vašem stališču uspeh? Kaj je uspeh? Glejte, nekaj mesecev nazaj je bila na enem radiju, nisem jaz tega poslušal, nekdo drug mi je to povedal, so otroke spraševali, kako si sebe predstavljali, kaj si želijo, ko bodo stari, 30 let. Osnovnošolce so spraševali. In potem so govorili, hočem biti bogat, hočem imeti firmo, hočem biti zvezdnik, hočem biti ne vem kaj, skratka, take stvari. In potem je na koncu novinar rekel, a ni to zanimivo, da nihče od njih ni rekel, da bi rad bil srečen. Kaj boš, ko boš velik, srečen, dober? No, to je to, ne. Se prijazen. Pravi, glede, v bistvu tista esenca vsega, kar človek počne, je, da je zadovoljen. Se pravi, ko si kupite sladoled, ko greste v kino, ko se poročite, ko zgradite hišo, ko zaslužite, milijardo evrov, vse to je namenjeno eni samcati stvari in to je, da je človek zadovoljen. In ko naju poslušajo najini gledalci in poslušalci, lahko poveva, da se to vrstne želje lahko kaj hitro uresničijo. Namreč pri pripravi tega podcasta sem naletela na študijo, ki je opisovala, mislim, da je bila to raziskava ameriške Harvard Medical School, in ta raziskava opisuje pozitivne učinke že po 8 tednih, me boste popravili, po 8 tednih redne meditacije. Ja, glejte, ena zelo zanimiva stvar je, da za učinke pri transcendentalni meditaciji ni treba čakati leta in leta. Namreč številne raziskave kažejo, da že po enem samem mesecu transcendentalne meditacije se pojavljajo res merljivi rezultati. No in tipično že na tečaju transcendentalne meditacije večina ljudi opazi, se pravi po dnevu, 2, 3 vadbe opazi, da se boljše počutijo, da imajo bolj bistro glavo, da več v službi naredijo, da imajo večji fokus. Kam še segajo vse te raziskave, ker ravno na transcendentalno meditacijo so vezane bojda številčne. Največje število raziskav na svetu pravzaprav. Res je, ja. Glejte, te raziskave, mislim, da je bilo že skoraj 700, ali pa približno 700 že narejenih doslej, sega na čisto vsa področja. To se pravi na področje zdravja, na področje odnosov, psihološkega razvoja, izboljšanja ustvarjalnosti, v podjetjih, recimo, kjer so uvedli transcendentalno meditacijo. Obstajajo primeri. Seveda. Na Japonskem je ministrstvo za delo v neko veliko korporacijo, Sumitomo Heavy Industries, se pravi, so uvedli transcendentalno meditacijo in je potem japonsko ministrstvo za delo naredilo raziskavo in se je izkazalo, da se je za 150% v nekih mesecih izboljšalo in mentalno zdravje in telesno zdravje pri tej skupini, ki je vadila transcendentalno meditacijo. Tako da recimo na Japonskem ministrstvo za delo uradno podjetjem priporoča
uvedbo transcendentalne meditacije. Tudi Svetovna zdravstvena organizacija, ki je za eno izmed invalidnosti kar nekako definirala vse bolj perečo bolezen depresijo, je nekako šla raziskovati raziskavo spet neke študijske skupine, ki je dokazala, da redna meditacija zmanjša simptome depresije za 30 do 50%. Zato, če to drži, ali drži ta podatek? Drži, res je. Se pravi, tipično ta raziskava je pokazalo, da v roku 6 mesecev se simptomi depresivnosti za skoraj 50% zmanjšajo. Kako lahko to razumemo? Zakaj? Zakaj pride do tega? Glejte, v bistvu vzrok vsake bolezni, duševne ali pa telesne bolezni, je neko neravnovesje v delovanju živčnega sistema, fiziologije. No in zdaj, kar transcendentalna meditacija naredi, je, da med samo vadbo, v teh 10, 15, 20 minutah vadbe, se pojavi zelo, zelo urejeno stanje delovanja cele fiziologije. Se pravi, generalno gledamo, stanje, ki se pojavi med transcendentalno meditacijo, je popolnoma obratno stanju, ki se pojavi, kadar je človek pod stresom. To se pravi, če je človek cel dan pod stresom, potem izgoreva, pa je depresiven, anksiozen, nefokusiran, zbegan in tako naprej. Med transcendentalno meditacijo gre fiziologija v popolnoma obratno stanje. In potem, ko pride ven iz meditacije, po teh 10, 15, 20 minutah, opazi, da se bolje počuti. Zakaj? Ja, zato, ker je fiziologija v tem stanju. Bi lahko rekli, da tisti ljudje, ki izvajajo transcendentalno meditacijo, da imajo več možnosti za dolgoživost, po kateri stremimo vsi, in se mi zdi, da tudi ta področje dolgoživosti in znanosti, ki je osredotočena na ta longevity, je vedno bolj v porastu, vedno bolj atraktivna zgodba. Ja, res je. Glejte, kar nekaj raziskav je bilo na to temo opravljenih in vse so pokazale, da redna vadba transcendentalne meditacije zelo skrajša, kako se reče, upočasni proces staranja. No, recimo ena raziskava, ki je imela ti standardne fiziološke parametre, krvni tlak, cuker v krvi, kaj še, vid, sluh, vse veste, te neke faktorje, ki se standardno slabšajo z leti. No, se je v tej raziskavi recimo izkazalo, da ljudje, ki so meditirali več kot 5 let, so bili biološko 12 let mlajši od svoje dejanske starosti. To pa je zdaj podatek. To pa je podatek. Vse že prej je prepričalo, ampak glede na to, da je danes svet poln preplavljanja takšnih in drugačnih objav na socialnih omrežjih, kaj vse nas dela mlade, večno mlade, lepe in agilne, da ne rečem fizično pripravljene, potem se mi zdi, da je najbolj verodostojen ta podatek. Ja, gledajte, v bistvu je zadeva tako dokaj razumljiva. Namreč vi 2-krat dnevno v svoji fiziologiji date ta zelo, zelo regenerativen počitek. Potem se fiziologija bolj obnavlja in se troši. Zelo enostavno. In zelo logično. Je pa manj logično to, da ob vseh teh podatkih je še vedno človek prepoln vseh teh zdravil, antidepresivov, zdravniki prepogosto predpisujejo vse možne stvari. Se človek vpraša, ali zdravnik podpira pacienta, njegovo zdravje ali farmacevtsko industrijo. Ja, gledajte, tule v Sloveniji lahko rečem, da precej zdravnikov svetuje svojim pacientom transcendentalno meditacijo. Mene preseneča, da je veliko zdravnikov, ki sploh niso nikoli na tečaju bili, pošlje paciente na tečaj, resno. No, potem pa en velik poklon slovenskim zdravnikom. No. Ja, res. Je to praksa mogoče, da je kakšen, ne vem, predpis na recept meditacija nekje v svetu morda? Glede, v Ameriki je pred leti ameriško kardiološko združenje, American Heart Association, naredilo eno tako zelo, zelo obsežno študijo, v kateri so zaobjeli vse, kar je bilo takrat na voljo, razne nefarmakološke pristope k zdravljanju visokega krvnega tlaka. Zato, ker so zdravniki tam sprašvali, ali bi lahko pacientom v klinični praksi predpisali karkoli razen tablet za zmanjšanje krvnega tlaka. No in potem, se pravi, v tej obsežni študiji so potem ugotovili, da 3 stvari lahko zdravniki predpišejo. Prva stvar je telesna vadba, to se že itak ve, potem druga stvar sprememba prehrane, to se tudi že ve, in tretja stvar transcendentalna meditacija. No in potem je
pač to ameriško kardiološko združenje v svoji znanstveni izjavi zapisalo, da vse ostale metode, ki so jih zaobjeli v tej študiji, pa jih nam omenil, pač nočem o ničemer reči, skratka, noter itak vse jasno piše, ne dobijo priporočila zato, ker nimajo rezultatov. In tako da zdaj lahko zdravniki v Ameriki uradno prepišejo transcendentalno meditacijo za umirjanje visok krvni tlak. Ja. Danes sem pomislila, torej nekaj ur pred najnim pogovorom, namreč zaspala sem kot dojenček, ki se ne zbuja, s pripombo se ne zbuja, ob 9 uri zvečer, ampak sem se zbudila tam nekje 15:04, 15:04, torej absolutno prezgodaj. Čeprav sem po naravi človek 5 a.m., brez budilke že vrsto let, ampak vseeno se mi je zdelo danes prezgodaj za tako poln dan, ki je pred mano. Razmišljala sem, če bi zvečer izvajala pravilno tehniko transcendentalne meditacije ali bi ujela tistih magičnih 8 ur. Aha, kdaj si ti pa spat, ob kateri uri? Ob 9, saj sem skoraj ampak vseeno 8 ali več ur, sploh za žensko po 40. letu, je obvezna oprema in težko dosegljiva oprema. Drži? Ja, ne vem, mislim, to boste vi vedeli. Na splošno gledano je sodobna populacija jamra ali nekako opominja vse. Tukaj bom spremenila. Splošno znano je, da zahodni človek ima težave s spanjem, da se sooča s kronično in tudi akutno nespečnostjo, ali, dr. Rus, transcendentalna meditacija pomaga pri spanju? Zelo pomaga. Se pravi, glejte, na tečajih ljudje, ki že dolga leta ne spijo, to so tipično starejši ljudje, ni pa nujno, lahko so tudi ljudje srednjih let. Že tekom tečaja rečejo, da kar naenkrat spijo. In ponovadi rečejo, kaj ste mi naredili, rečem, nič nisem naredil, vam sem pokazal, kaj naredite, se pravi, da se umirite. Odlično. Odlične zgodbe pripovedujete takšne, da bi človek dejansko kar danes začel s tečajem. Koliko časa pa traja tečaj? Zdaj tečaj traja 6 dni, se pravi po približno 2 uri vsak dan, kjer se potem v mali skupini in pa tudi individualno, se pravi kombinacija individualnega dela pa dela v majhni skupini, se potem korak za korakom naučite te veščine. Kar rekli smo, to je veščina. Tako. Kaj se je zgodilo? Namreč na nekem velikem poslovnem dogodku smo bili. Gospod je bil tik pred nastopom na odru, je vstal iz publike in namesto na oder je odšel v en mali kotiček, jaz sem ga imela na oču, sem ga opazovala in zdelo se je, kot da v nekaj kratkih trenutkih malce pomeditira ali nekaj je naredil, pa ga nisem nikoli vprašala, kaj. Je mogoče, da je ta človek izvedel pred nastopom na odru transcendentalno meditacijo šnelkurs? Možno je, lahko pa tudi kakršnokoli drugo, za katero je gotovo, da ga pomiri zelo hitro. Ja? Ker vi ste omenjali 20 minut. Ja, lahko je tudi manj. Aha, kako se pa to izvede? Pač človek se udobno usede, zapre oči, tukaj bi res poudaril udobno usede, zato ker mnoge meditacije zahtevajo neke neudobne položaje in potem ljudje pogosto povezujejo meditacijo z nekim neudobnim sedenjem. To sem se vedno spraševala, kaj s tem sedenjem? V smislu? V tem smislu, ker če sediš neudobno, kot kažejo mnoge slike, fotografije tistih ljudi, ki meditirajo, potem težko človek diha s trebušno predpono, ker se drži z korom po konci. Glejte, je mogoče to sigurno ena težava, druga težava je pa, da ljudje tukaj na zahodu nismo vajeni takšnega sedenja. Zdaj recimo mali otroci, če greste v vrtec, pa troletnike pogledate, oni ure in ure sedijo na tleh z ravno hrbtenico. Pol, ko so stari 6-7 let, jih dajo v šolo, kjer 6 ur tam sedijo na stolu in se odvadijo takšnega sedenja. Torej, človek, ki sedi vzravnano, hočete reči, lahko normalno diha s trebušno predpono. Samo navajeni več nismo. Točno to, navajeni več nismo. Zato potem to meditacijo tipično na stolu udobno sede delamo.
ampak res udobno sedi. Potrebujete veliko reklame za to, da privabite tečajnike na vaše tečaje? Nobene reklame. Že 12 let čisto nobene reklame. Se je vaše življenje korenito spremenilo? Zelo, Ja? ja. Torej ne obžalujete, da ste iz tako zanimive znanosti, kot je antropologija, prešli v neko novo znanost, meditacija? Glejte, mene je ta stvar od nekdaj zanimala, moram reči. Tako da, a veste, tako kot nekoga zanima, ne vem, šport, nekoga zanima posel, nekoga zanima, pisateljstvo, tako je recimo mene to že od malih nog zanimalo. No? Ni pa to čira čara, veste, to je še en mit, stereotip, ne? Meditacija, kakšna čira čara, ne? Se bomo strajš lotil neke realnosti, nekih pravih opremljivih izzivov, ne? In tako. No, se lahko se človek čisto oprijemljivih stvari loti, ampak meditacija je orodje, ki pomaga človeku, da potem v vsakdanjem življenju več doseže, se boljše počuti, je bolj zdrav in orodje je, no. Zakaj ste v enem izmed podkastov dejali, da se izboljšajo tudi medosebni odnosi? Je to ta ideja mirnosti, ki prinese tudi na plano neko čutečnost? Ja, gledajte takole, vsaka mama recimo dobro ve, da kadar je neprespana, kadar je pod stresom, bo takoj zakričala na otroka. Če je spočita, bo otrok isto neumnost naredil, pa bo ona čisto drugače reagirala. Res, ne? Res je. Ali vi občutite človeka, ki meditira, drugače kot človeka, ki ne meditira? Ali občutite mirnost človeka? Se pozna, ja. Se pozna. Imajo neko notranjo kvaliteto, imajo razvito. Miru. In to tudi ljudje sami opazijo, ne? In potem tudi recimo, pogosto se mi zgodi, da recimo kakšen tečajnik ali pa tečajnica reče, po parih letih, ne, reče: Andrej, sej moža ali pa žene še nisem uspela prepričati, da gre na tečaj, ampak mi pa mož, žena reče, pet meditirati, kad ona še nisi. Doktor Andrej Rus, midva sva pripravila eno tako, en tak rahel vsebinski dotik transcendentalne meditacije. Veliko več bodo najini slušatelji in gledalci doživeli, ko bodo prišli k vam na tečaj, ko se bodo nekako poglobili v to vrstno veščino, tehniko, vsakdanjo prakso. Ampak vseeno, ali bi zame rekli, da meditiram ali ne? Na kaj? Na prvi pogled ali kaj? Na ta občutek. Na občutek. Glejte, vam se pozna, da se ukvarjate sami sabo. Ja. Ja, kar je dobra kvaliteta. Dobra ampak kvaliteta, ki je veliko. Ja, transcendentalno meditacijo. To pač veste, da ne. Ja, vem, da ne, a ne. Zdaj, ampak se pa vidi, da se ukvarjate sami sabo. Zato, ker gledajte, večina ljudi se ne ukvarja samim sabo, a je res? Ne vem, upam, da sem. Ja. In v resnici je danes velika dilema, ali obstajamo ljudje, ki se ukvarjamo sami s seboj in smo seveda nečimrni, sebični in egocentrični, ali tisti, ki se ne ukvarjajo sami s seboj, so brezbrižni in nimajo odnosa do sebe in do sveta. Kaj menite vi? Ja, točno tako, kot ste rekli, ne. Mislim, zdaj, če se človek sami sabo ne ukvarja, zdaj tukaj ne govorimo o neki narcisoidni zadevi, da se človek pretirano sam sabo ukvarja, ampak tako, da skrbi za mentalno higieno, pa za čustveno higieno. Veste, tako kot se človek stušira, zato ker noče smrdeti, tako pač skrbi za mentalno higieno, ker noče svojih stresov prenašati na druge, a ni to tako logično? Bi lahko rekli, da je transcendentalna meditacija že skoraj da en osnovni higienik? Jaz bi zase rekel, da definitivno ja. In tudi za druge ljudi bi rekel, gledajte, v bistvu, če človek tako pogledamo, ne, je vsak dan izpostavljen res številnim stresom, se strinjava ali ne? Absolutno. No, in vidite, in zdaj, če človek nima orodja, da bi vse te strese počistil, bo to podobno, kot če recimo doma nima sesalca ali pa metle, smeti bo vedno več. In če nima orodja, s katerim bi počistil ali stanovanje ali pa svojo psiho, potem se ti stresi kopičijo in ne bo sam pri sebi, ampak jih bo tudi na druge prenašal. Kakšni bi bili lahko taki aplikativni učinki na uspešnost podjetja, če bi njihov lider, lastnik, menedžer prakticiral to vrstno meditacijo? Se veste, na koncu dneva moramo plačati račune, itak, na koncu dneva moramo preživeti, dati delo
podrejenim, če govorimo v kontekstu podjetja, bi lahko rekli, da se te želje, cilji, izzivi lažje dosegajo? Jaz bi rekel, da definitivno ja. Zato, ker gledajte, zdaj recimo, če je nekdo direktor, potem mora imeti veliko energije. Ja? No, zdaj lahko si pomaga s kavo, lahko si pomaga s kakšnimi drugimi stvarmi, zato da dobi energijo, zdaj lahko si pomaga s transcendentalno meditacijo, ker recimo po teh 10, 15, 20 minutah transcendentalne meditacije je tipična izkušnja, kot da bi par ur spal. Potem recimo, če zdaj ste z direktorja sprašvali, no, potem transcendentalna meditacija zelo razbistri glavo. In v bistvu vsak človek iz lastne izkušnje ve, kadar je utrujen, mu glava ne dela dobro, ima meglo v glavi, ne sprejema dobrih odločitev, lahko zelo napačne odločitve sprejme. Kadar mu glava dobro dela, takrat boljše odločitve sprejme, širšo sliko vidi. In to je tisto, kar transcendentalna meditacija človeku omogoči. Zelo velik fokus, zelo jasno glavo, širšo sliko lahko vidi. In meni se zdi, da so to take stvari, ki za nekoga, ki je na vodstveni funkciji, so definitivno zelo zaželjene. Za tiste, ki so na vodstveni funkciji in tiste, ki smo zaposleni, kajti ravno ta agilnost in produktivnost je v Sloveniji vedno problem in še vedno velik, pereči problem in morda je to ena taka trkanje na vest, da bi se morda odločili tudi za to vrstno veščino, da bi bili bolj produktivni, kajti lahko kar javno povem, da sem vas povabila v podcast zato, ker mi je znanec iz te poslovne srenje povedal, da po izkušnji z vami in z vašim tečajem je hitrejši, produktivnejši, agilnejši in s tem tudi dosega, kot pravite, večje zadovoljstvo, zato ker ima veliko več časa zase in za svoje najljubše. Ja, in to je splošna izkušnja. In to je ena taka pot, ki lahko jo peljejo posamezniki in izboljšajo klimo v družbi, bi rekla. Definitivno, ker gledajte, samo zelena drevesa naredijo zelen gozd. Se pravi, srečni posamezniki, zdravi posamezniki naredijo srečno zdravo družbo. Je pa ta družba prežeta strahom, sploh v zadnjem aktualnem času, ko je vedno več pozivov k oboroževanju, k samooskrbi v smislu neke zaščite. Skratka, ta krik vojne je vse bolj glasen. Pa tudi sicer so se strahovi zaradi pandemije in drugih nekonvencionalnih in perečih zgodb nekako naselili v ljudi, lahko s to veščino človek tudi ubije strahove znotraj sebe. Zelo veliko raziskav je že pokazalo, da transcendentalna meditacija izjemno hitro zmanjša anksioznost, se pravi strah, tesnobo, nemir. Recimo ena metaanaliza, to je primerjalna študija, ki pač primerja rezultate različnih raziskav, ki so bile opravljene o isti stvari, je pokazala, da je bila transcendentalna meditacija 3 do 5-krat bolj učinkovita od vseh ostalih metod pri zmanjšanju osebnostne anksioznosti. Res, zanimivo. Tudi tak strah, s katerim se jaz soočam, recimo strah pred višino in zaradi tega ne morem hoditi recimo po visokogorju, pa zadnje čase vsi hodijo po visokih planinah ali celo gorah. Glejte, zdaj tako, strah ni nujno negativna stvar. Zato, ker negativna čustva sama po sebi niso slaba. A veste, recimo negativna čustva človeku omogočajo v nevarni situaciji preživeti, pa se umakniti neki nevarnosti. Tako da zdaj to ne pomeni, da bo človek popolnoma brez jeze, brez strahu, brez česarkoli. Problem so neregulirane negativna čustva, ne pa negativna čustva sama po sebi. Dobro. Doktor Andrej Rus, me je veselilo, da ste bili gost v podcastu Supermoč. Bi človek rekel, da je neka supermoč v tej meditaciji, ne? Jaz bi rekel, da je, ja. Ja? Je, zato, ker človeku res pomaga razbistriti glavo, imeti boljši fokus, več energije, boljše zdravje, boljše počutje. In to je supermoč. Mene ste prepričali, mislim, da ste prepričali tudi vse tiste, ki so bili v tej epizodi Supermoči z nami. Vse dobro vam želim, o tečajih pa imate verjetno vse zapisano na vaši spletni strani, tako da srečno in širite to idejo o tej lepi in blagodejni tehniki. No, vam pa hvala za zelo zanimivo vprašanje. Hvala lepa, srečno. Srečno tudi vam, ja.